Na vzhodu Slovenije so pokrajine panonskega sveta, ki so gosto poseljene in intenzivno obdelane, tako da gozd ne pokriva več niti tretjine vseh površin. Delimo jih na ravnine in gričevja. Obsežne ravnine, pomembne za poljedelstvo, ležijo ob vijugastih in počasnih rekah. Dravi, Krki in Muri. Tu so nekdaj delovali številni mlini. Te reke rade poplavljajo. Pogosteje poplavljena območja so poraščena s hrastovimi gozdovi. Krakovski gozd, naravni rezervat, je ostanek nekdanjega obširnega nižinskega močvirnega gozda. Zaradi gospodarnejše izrabe kmetijskih zemljišč so ljudje domove in gospodarska poslopja gradili le ob glavnih prometnicah. Nastale so velike, dolge obcestne vasi, kjer so stavbe z enakomerno razdaljo razvrščene v nizu na eni ali na obeh straneh ceste. Hiše so pritlične. Na hišnih dimnikih so pogosto velika gnezda štorkelj. Za hišami se nadaljujejo obsežna kmetijska zemljišča, ki so običajno razdeljena na sklenjene proge. Kmetje se ukvarjajo predvsem s poljedelstvom in živinorejo. Na krški ravni leži Krško z jedrsko elektrarno. Na murski ravni leži Murska Sobota. Na dravski ravni ležita Maribor, drugo največje slovensko mesto, in Ptuj, najstarejše slovensko mesto na celini. Ob tektonskih prelomnicah na površje prihaja termalna in mineralna voda, temelj zdraviliškega turizma. Iznad ravnin se dvigajo zaobljena slemena nizkih vinorodnih gričevi, goric, ki so zgrajena iz slabo sprijetih kamenin, predvsem laporja, peska in ilovice. Zato jih ogrožajo zemeljski plazovi. Prevladujejo razložena naselja, ki niso strnjeno pozidana, ampak so med hišami kmetijska zemljišča. Domovi so najpogosteje posejani po vrhovih slemen. Pod njimi so na prisojnih legah vinogradi, ki dajejo kakovostno vino in sadovnjaki, na usojnih pa gozd. Veliko slemenskih hiš so preuredili v počitniške hišice.